Ne se vidi. Dobro večer, MTBC Live številka, koliko pojme nimam? 47. Največja veselica je, da je vsakič, ko gremo na live, nekaj novega na tem Facebooku, pri teh kretenčkih, ki prodajajo naše podatke, politiki, in zdaj smo ugotovili, da imamo samo pokončen video od tega tedna. Bravo! In to ravno takrat, ko imamo največ gostov doslej v studiu MTBC. Imamo pa tudi novo sceno, evo, s hashtagom. V gostih pa fantje iz Slow Endura. Ja, nič, vsi jih meni naročijo, ja ne? Gavranov Blaž. Predsednik. Predsednik Slow Endura. Jaka Tancik, dosedani number one, zdaj, kako ti bi temu rekel? 25% član predsedstva, pa še Mateja imamo tukaj. Matej Okoran, sicer znan kot Matej. Tu smo. Čak, lockdown pa malo nižji, evo. Takole. V glavnem, naslednjič verjetno z računalnika, s kakšno aplikacijo, tale MTBC Live. Danes pa po konc, ne? Ti moš pa če malo. Evo, pa jih bilo da res. Evo, evo. Kaj boj band. Slow Endura se je začel prejšnji konec tedna. Vsaj ta dostopna, preprosta liga for fun v Gorici oziroma Moši pri Gorici na čezmejni dirki oziroma na drugi strani meje. In ta konec tedna pa še v prvi ligi s Kampelc Endurom v Vajdušnji. Odlani kar nekaj spremem po Slow Enduru. Pet sezon je za to serijo, ne? Torej, začenjamo šesto sezono. In prva novost je to, da Jaka, ki je do zdaj delal vse. Skoro, večino. Dela še nekaj stvari, ne? Ja. Kako bi opisali ta prehod oblasti, bi temu rekli. Od začetka so organizatorji in klubi naredili in furali Slow Enduro, ne? Ja, pa sej, ekipa je v bistvu razen Blaža, no? Lahko obračamo, lahko obračamo, ne? Lahko obračamo, ne? Kako tukaj govori, ne? Evo, Jaka bo vrtel kamero, evo. Evo, jaz bom režiser. Tako je. Ekipa je v bistvu ista, kaj je bila, razen Blaža, no? Blaž je sam dirko do zdaj, ne? Tako. Do zdaj je bil med godrnjači, zdaj mora pa poslušati godrnjače. Ja. In delati. Nosti loke in organizirati se, pogovarjati z organizatorjem. Zdaj nisem na... Zdaj me slišal, naravno videl. Videl sem že. Jaka je dolg časa iskal, ne? Ja. Neko zamenjavo, da se malo razbremeni. Tako da v bistvu tle ne gledam jaz to na novo ekipo, ampak pač, da pomagamo Jaka tudi, da se spele serija tako, kot treba. Tako, kot je bilo. Čekaj, še enkrat probam, če obrne tole. Če obrne tole kamero, ne, ki tole nekaj, da je res na jetra, ne. No, ki jo zdaj pa dela, lej, a bo obrnil? Ne, zdaj pa da, okej. Ne. Ne. You can't turn your phone while live. Ne, se tudi prej ga nisem mogel trniti. Ne, jaz bi se prej poznal. Lej, zanlež bom pustil takole. Ko se pa nekdem, grem gledat na live. Čudo tehnike. A smo v redu? V redu. Vse imaš. Evo, imamo. Ne, ni v redu. Ja, live je zakon. Na live smo pa na glavi, ne? Ja, dej nazaj pol, ne? Ja, se bom mogel. Moral. Proklet Facebook, mamo ti. Bom moral, ne mogel. Bom moral. Se bom moral biti drgač, Endura. Ja, evo. Spet malo improviziramo, ne? Tako, kot je od Slow Enduro, ne? Je pa dobro strah, ne? Ej, v redu, se vidimo? Ja. Oza kader, lahko skrivamo. Ja. Nekaj bo, ne? A kakšne zaostanke ima to? A zdaj vidite, evo, zdaj pa gledamo zaostanke. Cool! Kaj smo prišli? V glavnem, kdo je zdaj v tem Board of Directors, ne? Ja, Jaka se malo makno pomaga pri tistih logistikah, ki mi jih pojma nimamo, čeprav smo delali nekaj tem,
ampak načeloma Blaž, Blaž, jaz, Dan kot hišnik, video... Šišnik. Šišnik. Video Tine Lenard, Aircamp.si, Makuc kot timing in ti. In jaz kot pisanje in dritje. Kul. In kaj je razen tega, mislim, na zunaj na dirkah se ne bo videl te bistvene razlike, a ne? Ne. Jaka bom tem hišo zgotovil, ki bom imel več časa mogoče. Glede na probleme s podizvajalci. Tako. Še podizvajalce mora eliminirati. Vse na YouTube, stari. Vse kako se nadibali. Ja, ja. Bi se dal. Kaj novega v Slow Enduro v primerjavi z lanskim letom? Lažje bojo. Dirke bojo lažje. Lažje, predvsem manj višincev, se pravi tam do Jure 200. Enodnevne? Enodnevne, večinoma vse v nedeljo, razen kroke. Razen kroke, več imamo vse vedno. A je, so dar na nedeljo. Okay. Enodnevne, se pravi brez prologa, enodnevna dirka. Ker tudi tisti, ki pridejo s specialkami v dveh dneh v Albanijo ali kam, so imeli težave na Slow Enduro, so bili utrujeni, ne? Ja, tistih prvih 20 niti ne, ne. Pol pa umiranje na obroke, ne. Ni cilj dela dirk za 20 ljudi, ne? Tako je, točno tako. Vse v enem dnevu ni prologa, več si rekel? Ja. Šest dirk? Pet. Pet. Pardon, pet dirk? Slowenduro.com, da ne bomo zdaj naštevali, ne? Pač ta vikend se začne, to ja. Nedelje se začne v Vajdušnji. Pridite. Pridite. Kampec. Več o Kampec Enduro malo pozne. Kaj pa novega v For Fun? Na tle pa malo več. Predvsem kategorija na 5 let. To je prva stvar. Ker v Slowenduro dirkah kmolerije ni. In jih nimamo s kje dobiti. To je to prva stvar, da bi čim več tekmovalcev, od mladih, pa tudi do starejših. Ne probajo, ne pridajo, dirke bojo lahke, ne probajo disciplino. To je to. Točkovanje ni skupnega? Ne, ne. Našteje. Ne. Za fofanje točkovanje ni, se našteje v Slow Enduro dirke. En razlog je bil tudi to vedno malo nerodno prilagajanje z italijanskimi dirkami, ki imajo svoje kategorije. Ja, tam je cela smina. Je pa že zdale, tam je zmira, tako. Tako da, to bomo probali čist ložiti, pri nas so dirke take, oni imajo... V Sloveniji, na Hrvaškem pa na 5 let. Tako je, na 5 let je. Še ena dirka v Italiji, v Trstu, prvi vikend v aprilu in to je to, kar se tiče te zmede v kategorije. No, Mata Down, ne, ki je pa posebna dirka spet, ne. To je pa druga zgodba, ja. Ampak žur, skupinski no, štat je Dina, ja. Daleč naokoli, ne. Treka mini letos v For Fun. Ja. Zanimivo, kaj, prizorišča so se precej spremenile v svojem enduro, ne? Ja. Klasični Black Hole Enduro. Ja, gre v EVS, ne. Stopnička više. In se vrača. Super, super, ja, upam. Ko se vrne, ne? Ja, tako je. Cirkno. Pauza. Pauza. Pauza, maja tudi ha. Ne? Tako da je letos pauza, tako da je super. Dojši na pauzi. To je to, ne? Graz je šel ven, nekaj ja, so bili ja, težko dogovarjene z datumi, kaj je razlog, ja, ne? Glavno to, ne? Ja, z Grazom je bil problem, ki je takrat Trans-Julius. Aha, točno, ne? Ja. Tako da niso se prilagodili, mi ne moramo delati takrat dirke, pač bo tudi nekaj tekmovalcev ušlo, ne. Tako da letos brez Avstrije, ja. Tudi brez Mađarske. Ja, tudi. Mađarska je bila že lansko let problem, ne, ki so odpovedali tekmo, ne. Spravo Slovenija, Hrvaška v prvi ligi plus Italija v For Fun, ne. Tako je, tako. Nova prizorišča. Reka. Ja, Reka, Trenduro. Reka je edino čisto novo čisto. In iz For Fun so šli eni v prvo ligo, ne. Tako. Tako. Na strani promocije, Ja, tle bomo probali malo več napit, prav kaj se tiče videa. Predstavili bomo, vsako tekmo bomo predstavili eno ekipo, ki se vedno odvilažuje pač serije za teh parih let. Tako da štartamo v nedeljo da se malo to... z Fro Racingom, Mađari.
ki so res pridni. Da se malo spoznati v skupnost in te različne barve. Da se vidi, ne, da se vidi zgodba, kako to vse skupaj poteka. Kaj pravite vi, zdaj pa čisto vaše osebno mnenje, to ni zdaj nekaj, kar se pogovarja na sestankih Slo Endura, kam gre mednarodna enduro scena z EVS-om kot najvišjim nivojem in s temi regionalnimi serijami? Jaka? Ja, mislim, da še to smo imeli že lani debato. Jaka je bil lani en prvi gostov na MTBC Live. Tako. Mislim, jaz vidim tako EVS, glede na resurse, ki jih imajo, pa da je res se lahko organizira na najvišjem nivoju, je možno kot ena profesionalna pač ta disciplina, a ne? Med tem, ko vse je ostalo, kar je nižji, tako kot smo mi, pa razne lokalne serije, je res ta enduro disciplina toliko kompleksna, težko je nadzorovati goljufanja, šatlanje, krajšanje prog pa tak. In je ono, ko pride prevelika ta mera tekmovalnosti, je hitro krekno. In razen enega EVS-a navijam tako opcije, kako bi res lahko pelo fair dirko brez goljufanja. Se pravi, morate meliti bolj na zabavi, profi, ne se pridejo malo zvijati. Tako da, prvo je to, drugo je to, da je zelo težko za gledalce spremljati televizijskih prenosov, je itak praktično nemogoče, da bi jih imeli. Tako da, v bistvu disciplina bolj za rajderje, za uživance, za upokojence, downhillerje, cross countryjaše. Pač biče. Budiče. Mlagiče. Mlagiče. Tako, za uživancijo, no? Jaz vidim to, kar pa ne pomeni, da ne rabijo biti dirke vrhunsko organizirane, podprte iz videi, slikami, to si pač vsak želi videti. Ne, tako da ne bi pa postavljal rezultata, saj v našem primeru res na tisto prvo mesto. No? Furanje je ta glava. Ja. Zgubila se je malo fun faktor, v bistvu Jaka je zelo dobro to serijo postavil in dejansko se je začel res dirkati, ne. In letos bomo probali mogoče malo več na sami zabavi narediti, ne. Da ne bo vse, ja. Pa ne zabavi kot zabavi ob furanju, ampak pač tako, zabavno furanje. Sproščeno, prijateljsko. Pač. Ja. Tako je bilo včasih. Tist, ki hoče pa biti profi v enduro, mora iti v EVS, ne? Ali pa ne tist, gre... Tist, ki hoče več, gre lahko EVS, super enduro, tako naprej, ne? EVC. Tle je lepo pač prvo za izhodišče, za mladce, za tiste, ki želijo sproščenega furanja. Itak, en mora pa še zmer zmagati dirko, tako da tudi za tekmovalne je še vedno. Nove serije, ne čisto nove kot prva sezona, ampak serije, ki se prebijajo, srednje evropska, Central European in pa Enduro One, nemški. A je to konkurenca, ali je to zgled, ali je to... So razlike, ne? V primerjavi s Slo Endurom. Slo Enduro je pozicionirana kot neka klasična srednje evropska serija. Ne? Ja. Regionalna. Jaz mislim, da smo prepoznani že, da smo. Sicer smo zdaj tle malo stopili korak nazaj, lahko bi, če bi šli korak naprej, bi z lahkoto se preimenovalo v Central European Series, kakor tudi te serije se pač kar same dajajo te imena, tako da, a ne, ime ne pomeni veliko, tako da jaz si moram pa povedati po pravici, da prav veliko nisem spremljal teh serij drugih. Sem pa, ko je grad, ko so mi rekli, da bojo šli v Central European Series, pa me je Matej upozoril, tako je rekel, da zgleda pa v redu, pa to si malo pogledal stran, pa moram reči, da tako po videnem, malo mi si hr, je več za pokazati, pač malo neko skupno podobo dir, pa tako. Tako da v končni fazi
nismo tako švohno. Za primarjavo od teh lokalnih serij, recimo, se mi zdi super randjuva je taka. Nekaj je več od ostalih, no. Še kakšno leto starejša od Slovendura, ne? Ja, nekaj desetlete, po mojem. Ali desetlet, ne? Ne mogu prav pogledati. Lahko, pogledamo. Ja, ne, super enduro je bil tudi povod, mislim povod. Tam sem jaz prvič štartal enduro dirko in se navdušil. In tudi vse, kar, v bistvu smo vse iz super endura ven izhajali, in pravila in... Pač od tam smo se učili od njih, no. In so, je, tisti, ko hoče nekaj več, ne gre to furiti. Kaj svetovna serija na peci pomeni za slovenski enduro? Matej, Jaka, Blaž? No, še ti kaj pomeni. No ne, tudi še ne gre. Najbrž razstuženi trelik. Najbrž. Ja, sigurno ena velika promocija, tako za Slovenijo kot za Janeja, nasploh Koroško, ki je že itak znana tako svetovno, kar se tiče trelov. Zdaj pa še ta tekma bo sigurno pripomogla vsemu skup, a ne pridno dela zdaj ne več samo zunaj, ampak tudi noter. Trele, pod zemljo trele, tako da bo to še en doprinos. Sicer naša zakonodaja ni še čist. Ja, tam je druga zakonodaja. Tako, ja, v Rudniku je druga, ja. Recimo, da je mogoče malo bolj prijazna voznikov kot na zemlji, no, ampak recimo, da bo šlo skozi tudi gor, no, da se bojo malo upogljeni. Zihar še noben zakon ne prepoveduje furanja pod zemljo. Pod zemljo. Ne še. Ne še. No, v glavnem, takoj sigurno reklama in plus za vse rajdere za Slovenijo, je pa vprašanje zdaj, če bojo to tisti dotični videli to kot reklamo za Slovenijo, da bi lahko v tej smeri nekaj naredili, da bi bilo potem lažje legalizirati trele in tudi za nas spurati, no, da ne bi imeli vseh teh težav, ki jih imamo sicer s tekmami in z dovoljenji. Gremo na nedeljsko dirko, Kampec Enduro. Kako je prav, Kampec Enduro ali Enduro Kampec? Kampec Enduro, ne? Otvoritvena dirka Slovendura 2018, lani finalna dirka, lani prvič na tej lokaciji in državno prvenstvo, prvič na tej lokaciji v Ajdošnji. Ti fantje so 2012, del tudi prvo dirko v Enduru v Sloveniji, na Javorniku. Ja, oni so pioniri, ne? Kaj se nam obeta? Pionir je super snrv z... Super, ja ne, to ni bilo. Super dejem v Davitrencu. Nekaj podobno je bilo. Kaj nas čaka v nedeljo, Matej? Sonce, suho. Burje. Ne, burje ne bo. Ne, ne bo tako hodo. Se pravi, v skladu z novimi pravili krajša proga, manj hitrostnih preizkušenj? 900 višincev, cirka 5 stežev, prijavljenih je prek 100, mislim, da do zdaj. Do zdaj. Danes, ja, prijavljen do petka. Tako da, super dirka. Tudi soboto se daš prijaviti. A res? Ja, nekaj strani bo, da se da prijaviti, ja. Ne, in bo, ne tega govor, ker se vsi soboto prijavljen. Tudi čeraj. 8 držav si našteva, ne? 8 držav, ja. Kjerga Japonca si našteva? In Japonca z Italije. En Italijan je na robe roletko potegnil, pa se je kot Japonc prijavil. Vse podobno. Italija, Japonska, te skupi. Ja, podoben. Ja, to je to za nedeljo, ne? Super konkurenca, vsi najjači od naskega leta. Ker so eliminirali te oddaljene hitrostne preizkušnje, je še bolj na kupu za gledalce, a ne prijazno? Ja, tle zmeri dobro na tijo, da se da gledati in je super. Kaj smo videli? Neke nove ekipe se pojavljajo. To sem jaz šele danes videl, ko sem šel pogledati pred prijave. Vid Peršak in Gert Skanc sta v novih ekipah. Vid, če si z nami, pokomentiraj, kaj je to, zakaj skrivaš take informacije. Ne. A ne? Bejš. Sun Riders Mondra Krtim. A ne? Ali Sun Bikers? Sun Bikers. Sun Bikers Mondra Krtim. Gert je v neki štacunski ekipi. Se pravi, dva bivša člana... Evo, v tem času se je še en prijavil. Ekipe Dorong.
Ekipa Dorum, ki je pa pridobila, mislim, da so objavili prej včerajšnjem, Markusa Pekola, najboljšega avstrijca v spustu, ki je šel v penzijo, pa mladinskega državnega prvaka Maxa Ferja. Max je prijavljen, ja. Markus še ne, ne vemo. Ja, upam, da bomo... V Enduro je šel predvsem zato, da bo na peci. Da bo na peci dirko, ne, ampak upajmo, da še kam pride malo ogret svoje kolo. Ne? Ja. Kdo je še med imeni? Čehi, Hitri, Mađari, ja. Kakšen Italijan, ne? Pa vsi Slovenci. Pa vsi Slovenci. Videl, kako so pripravljeni. To je to, če kakšno vprašanje ustrelite. Vmes bomo poskušali govoriti, imamo kar nekaj glav tukaj. Zdaj pa kaj, nagradno vprašanje zastavimo, a ne? Dajmo, ajde. Dej pokaži nagrado. Večer. Opa, dolgo se je razbila, ne? Ogni računalnik, kar bo. Kenda. Kenda Honey Badger. Kako se obrne to? Honey Badger just don't care. Peace. Ja, ni važno, si meri bo narobe. Pač, ki bo tukaj? Kontra moraš brati. Look at the sleepy. Oh, that's nasty. Look at the sleepy fuck. Ja. Če ne veste, zakaj je Honey Badger guba, pejte na YouTube, pa otiklite Honey Badger. Pa je še ena majca. Majčka, gube. Kenda je tako. Vprašanje pa se glasi. Nas podpira, ne? Vprašanje pa se glasi. Ja, ki je da taj glavni pokrovitelj svoj Endura? Tretjo sezono? Kdo je glavni sponzor? Ne, ne, ni to vprašanje. Ne, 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 ne. A boš ti vprašal? Matej bo vprašal. Ali, koliko tekem je bilo do sedaj v vseh sezonah? Ja. V petih sezonah svoj Endura, uštevši For Fun, koliko dirk je bilo izvedenih? Kar ni isto, kot koliko je bilo v koledarju. Ja. Koliko dirk je bilo izvedenih v petih sezonah Slow Endura? Tisti, ki ta prvi ustreli točno številko, ima dva nova plašča Kenda, Honey Badger. Pa še to je fajn. Afriški jazbec, Honey Badger. Tu bi Mihi, ja? Mihi Černi pa na vode bi sigurno vedeli, ki so bili vseh teh. Černi ni bil, Černi ni spadil iz tega igre. Aha, ne sem hotel reči, da je pa tudi ta fajn podatek, ki si rekel, koliko tekem je bilo v koledarju, pa koliko je bilo izvedenih. Ja. Da dejansko ta številka zelo majhna. Zelo majhna. V bistvu samo za dve tekme. Dve, ne? Pa obe dve te odpovedi ste se nam zgodile lani na koncu sezone, a ne? Tako da, ja, v bistvu smo imeli tudi v teh prvih pet let ful uspešno. A kar se tega tiče, ne? 131 verice! Bravo! 33 Pero Lepuščak, 34 Sandi, 32 Grega Behnu! Ja, Niko, ne, ena je bila, ena ni bila. Zdajmo, 20 še meni, 52 pa ja. Niko, 53. Prepočasen ja. In netočen, tako blizu. Grega Behnu ima dva nova plašča in obstaja nevarnost, da Grega dobi še dva plašča, zato, ker imamo še dva za podeliti in sicer za tiste, ki ste komentirali objave v zadnjem tednu na Slow Enduro Facebook strani, v kateri smo se spominjali do sedanjih sezon, pet objav je bilo in to bomo pa žrebali na randomizerju. Seveda, ker je bilo zahtevno, ker je bilo blazno zahtevno, imamo samo 7 kandidatov, oziroma ne 7 kandidatov, gam še dvakrat, 6 kandidatov. Ampak pravila so to dovoljevala, če si dvakrat komentiral, se pravi v dveh različnih dneh. Gam se bomo diskvalificirali, ne, ker je slab razpis poslov. Ne, v redu, ja. Ne, če ne bi želebal, če bi določal, bi pa drugače jaz kar gam se tako izbral, ker je res... Lej, pa žreba se. Ne, se ful potrudil, ampak rekel smo, da žrebamo. Da se ni potrudil. A vidimo? Slab razpis je oddal. Ja, tako. Ne, no. To nima zlobenega. A vidimo, kaj? Okay? Ja, ma nema bet, tako ja. Ma lej, glih to, kde je legalno, ne, sej, ni treba, da se ful vid, ne. To, da vidite, da dejansko žrebamo, ne. Da dejansko žrebamo. Tukaj imamo 7 imen številkami, oziroma 6 imen, ne, ker jim gamsa še enkrat. In damo draw now. Gams 3. Ja. A vidite, a narobe vidite. Janez Golmajer ima dva nova plašča. Ha ha ha!
To je unka, ki zastopa drugač kontinental gume. O, ti ga ne smel reči, da. Ne, ne, zastopa pa drugega sponzorja serije, to je pa v Nilu, ne? Bravo. Je pa... Gold Meister. Je pa nekaj dubu nazaj, a ne? A da? Ja. 53, če štejemo še Gorico. Pismo, bravo. A ja? Ne, ne, se nismo vprašali, da slejmo smo rekli v petih sezonah, ja. Ok. Tako je. Niko je bil... Kar, ampak ja. Ja, nisem, to je... Kalči, njega se razrcalo je! Kje si bil po prvih 60 mesta do zelo? Lepo, što se razrcalo? Ej, super, to je bilo to. Še kakšno vprašanje? To je kuhna, pravo Habič. Vedno. Vedno, čuden. Dej še malo obrn, tako da, bo, da se bo logotip videl, ki je edina stvar, ki je prav. Yeah. A pozumam. Tako, zdaj se pa zdrenite za skupinsko zaključno. Pačke gor. Čakaj, takole. Ali se jaz bi bil lahko skozi tako? To je to, ne? Kar dobra, ali kar dobra. Tudi po koncu. Na pep. Tudi po koncu se da, ne? E kaj če še enkrat napisati zrcalno? Palco se zapravljalo, kaj? Ne, zrcalno. Aj, se vidimo v nedeljo v Ajdovšnji. Kdaj gre prvi rajder? Ja, to bo pa ga vrani. Ja, zglaje pa ne vem. Tehnični delegat, Laš ga vrani. Je za Ajdovščino? Prvi rajder desetih. Desetih prvi štarta na... Lahko ste tam ob devetih, lahko ste ob devetih, da še kakšno rečemo. Kavica je, bar Hiša mladih. Vse, kavica, vinički, pivo, pivo, lahko tudi soboto. Če boš v soboto ob devetih zvečer, tudi ne bo načinil. V soboto imamo organiziran, imajo organiziran šatel tudi, tako da... Kaj je šatel? Je za nas, ne? Za netekmovalce. Za netekmovalce, za netekmovalce, za netrele. Šatel je prepovedan, ne? Ja, šatel je prepovedan, da ne bo potem, ne, debelih oči, kaj pa kako. A ja, lahko še, ma dober, lahko še povemo to, ne, da objavili so kamperci še prošlo pač glede furanja na prog. Določeni deli se... V petek se objavijo proge, ampak... Ampak pač določeni deli se še urejajo in bojo označeni, tako da želijo, da se to ne bi furali pred soboto. Tako da v soboto, sobota se fura, ne? Ja. Sobota se fura. Cel dan. Cel dan. Ker ni prologa, imate cajt. Cel dan pa še več. Petek deli. No, tekmovalci nobenega šatranja v Gorici so zadnji trenutek, ki smo kvalificirali enega. Dva. Dva, ki smo kvalificirali. Če vas bomo videli se šatljati, ali pa z e-bajki tudi, ja. A to je še hujši. Ne, ne. Saj fosilnih goril manj skureš, ampak si isto diskvalificiran. Tako. O, se bo boljši počutiš. Ob desetni štart prvega tekmovalca na nedeljo. Hvala lepa, to je v MTBC Live na naši Facebook strani, tam ne kliknite pod zavihkom sledim, da se prijavite in obvestila, da boste vedno obveščeni, kadar bo MTBC Live, čeprav ne, ob tele po končni sliki in mogoče naslednjem MTBC Live na YouTube ali pa na Instagramu, ker... Kar se je bilo dobro tam? Ni dobro, no. Super, no. Ni dobro, po konc. Ni dobro. Hvala. Živo, Milan. Prepozno. Čau. Čau.